Dobrodošli gledalci, danes vam predstavljam Warrog, ta igrica ni tako popularna, je pa zelo stara. In sem s dvema prijateljama, prvi je Jakec. Zdravo. Ja, in Rok. Dobar dan. Ok, in bomo igrali Warrog, da vam predstavimo igrico. In da si jo seveda poberete, ne? Po sreči. Lej, ja, bomo dojte. Škorpe, Roki. Pa kje je ovi gustek? Da nekje v bazi. A, mene. Grem jaz. Pozdravljam. In to je Dejan, ki bo tu z nami igral, ampak... ga še ni v igri. Jup. Evo, zdravo. Bomo držali prostor za njega. Držimo prostor. Ok, tudi ga bomo mogli klikat, če hočemo, da Dejan prije noj. Ok, tudi se spo... Daj, imaš ga. Moje. Prav, prav, dički, da, amo tam je poberta. Jup. Jup. Bom jaz. Da, na meči. Na meči. Ajde, jaz bom, jaz bom, jaz bom. To delamo za XP. Pa da. To dobiš za... čak, kliknimo ga, až šel. Free experience. Jaz imam za enkrat samo še... A, medik, medik, medik! Pri... corner, bomba, a. Na stranski ga hodi, kamer so mine. Imaš tudi bombe, ne, v tej igrci. Ako so samo na Derbaran bazi, jih aktiviraš, vračeš ne mor. Zdaj igramo CQC, to pomeni, da so... tim proti temu, spavnajo se vedno o bazi nazaj. In, medik, pri bazi. Jo imaš dol na kotu. In Derbaran in Nio so dve skupine, mi smo zdaj Nio, smo zeleni. In drugi so pa še Derbaran, ki so oranžni, kot so naši nasprotniki. Ja, oranžni, da ja. Oker bar. In za enkrat... Omo, omo. O, oni lahko plentajo bombe, mi pa jih deplentamo, to je point igrice. Če bomba eksplodira, zmagajo oni, če ne, mislim, če jo defuzamo z F-jem, s tem, ki imam zdaj v roki, mi zmagamo. Plantat se pa da samo tle in na drugi, oh, in na točki B, ki dol kaže točke. Lako, imamo što i heka, te igrce, ne? Kar pa kot neke šmindlice. Ja, je pa tu en, igrce tu en, malo slabše zaradi heku, ki obstaje. Yep. Samo jih, za enkrat jih doben še ne uporablja večinoma. Ja, ni jih zihar, ne, ne. Mi nekako znamo. Pa so nam že banali par akauntov, tako jako. Smo reši nehali. Ja. In glede na to, da imajo oni po 1000 pinga, oziroma 999, jim lega hude. Oh, umerjeno, umerjeno je, umerjeno jeden. Vreme, jaz tu je potrebno. Priporočam, da ko igrate Warrog, ne, da si torrent, pa vse kaj si dolno odate, da si date na pauzo. Ja. Sklopte, če ne vam bo ful lega, da. Pa vidite, to kaj se zdaj pokazalo, ne, to lahko ko kikaš, igraš za svoj. Ni zdaj lega. Daj, pri, ti v room rejši. 5-0. Ja, ni tako težko igrat, če se, če vsaj malo... Ja, znaš, no. Ja, če ne znaš, je težko, ampak... Tu imaš... Boste začeli od začetka, do BD ni bil pro, do BD ne bo pro. Vem ti, mate. Ne, mir se moj. Je pa mi šteka, pizda. Ta dva sta nova. Gluba, za njimi sem prišel, ben dvem. O, kaj im delamo, stari? On ima 7-0. Pa daj, to ni zanimivo. Ja sem ga vrgo, že... Ja sem ga... Lej, obljubim vam, da bomo šli proti boljšim igralcem naslednje runde. Če bo... Da, ti si konec. To ni zanimivo, to so ti pofrikili. Ti si konec. Mam. Sorry. Si končal snemanja? Ne, ne, tle. O, ti pa tak. Če bo pa celo, pulimo še enkrat. A ja, pa, by the way, to, ki imam zdaj v roki, je za se healat. Če lahko stisnem in mi napolne, samo imam polno življenja. In to so pa medic boxi, ki pa napolne polovico jeden. Hopa. Manga. Pa umrl vam. Ne boš. Ok, ja ne bom. Ja sem naredil na 9 dino. Sem si kot 9-0. Dobro je to. Konec. Tako zgleda lobby. In zdaj trenutno gremo v našo sobo, ki je 141. Notri sem, grem k njim. Ajde, startaj. Evo ga, malo me je vrglo ven, predno sem začel snemat, ampak sem v igri, malo zamudil, ampak lahko bom še vedno igral, to je glavno. Na prokr smo zgubili, ker brez mene ta dva ne morete nič. Ja, I hate you. Ele, vse se jim vidi po skorih nama, dobro. Ja, pa dobro. Tudi najboljši imamo na, pa gej. Ja.
Nismo vsi stormi. Ja, kaj nisi tebe mislil, samo me. Ne rašat. Why not? Kaj, kdo tu? Uo, pa če to ne moreš, poglej če sta hekera. Wow, ta dobro. Kaj heka, oj? Ne, heka. Dobro je, nekaj. Pa dej še drugega, tle imaš nekaj še. Uuu, na vse mine stopi. Ja, to pa slabo, če na mine stopiš, a? Da mi lahko kamero gnoj, re. Čakaj. Na jon. Mam. Pa ne kempa ta, re. Hodi ono, pa cete te ne brigi. Tu je če umreš, nija veze, hodi. Kaj si ti na res na YouTube, aj? Čakaj, ja, to. Pa še eno pohodi. Ja. Dobar, če ja imela dodih. Lej, to oba mata 3-1, pa oba mata isto pointo. Ti si amo te pobirata, ne, za točke. Kapa. Jaz si bi tuj. No, se sem jaz tuj pre tebi dal amo te. Jaz nima smoke, drgo. Se ne nastavlja to mine, še se posetel, pa nekdo je ruče. Ruše. O, za vano, sem mislil, da je šel. A, drg. Oj, sam se to MPP. Sem bil siguran, da bo šel okolje. O, si sam se to goldko men, špila. Zavim ga. Ja ne, komu zmanjka metko, zar si zamenja. Marian. Priluknje. Bomba. Viš, tak se dajte, tak. Ne znam zakaj mi je medik tako dober, da je kar hode. Yes! O ja, lepa. Je še drugi. Tam ga imaš na strani, ten iz Marijana, to je. Sem dal kamero. Evo ga, ti gre ven iz Marijana. Če ne moreš. Ha? Rok hoče, da povem, kako se kika. Kika se tako, da greste... Pogledajte moje miške, da greste na ime in desni klik. Piše post. Samo rabi obet 4 igralci, zdaj zaenkrat smo samo 3. Ali 4 ali pa več. Na spratnikov se ne da kika, tako da. Ali 4 ali pa več. Ja, ali 4 ali pa več. Ej, Meri, no je na snajpove, oba dva sta na snajpove, en je v rušah. Ja, ruše. En pa v Merijanu. Merijanu? Kaj pa ti je šel sem vizi? V Merijanu ni nobenega. Te ba šel kempat, en pa v rušah. Eden je šel na stranski. Camp base. Ne mogo. Jeee, brn, moš seče, neči. Ker če ga jaz zem, bue. Bio je mrtev. Jeee, oj, snajpa. Ja, recimo, da bi bil, če bi me oni videl. Uno ob strani se vsi piše pod klanu, sem v nekem klanu. Zaenkrat smo prvi na lestvici. Ja, ker moš za rank, ker konik je event. A ne, granata! A, dobro, bi me ita granata ubijala, če me ne bi oni. Mi je vrgu granata pod noge. Če ne drugo sem ubil najboljšega. Mene, ja še nisem mrtel. Marijan, ote šel zaj. Jee, jaz imam dota ne slabšo puško, ovi ima famasko, Ja, malo overpower. Omg, jaz sem si desero eno vzal, kaj je tak škilava. Sem celi škilava. Sam povejte mi to. Stamina. Ne, dolj ti je pri bombi. Maš? Bre. Pazi. Pazi, Miško. Liko mi jih meče vnoter v jajca, Ouu, gotu. Pa ne, dobro. Koliko te met... Koliko granat te imajo? A če so 3? Gle! Hipan. Vse so ga zadele. To so bile fleške, mi zdaj ne moremo videti, ker smo mrtvi, on pa jih vidi. Ti navi? Vse deli ekranu, pejde. Ja, ne. Mi jih ne vidimo. Jaz sem bio, sem bila, Evo se bila. Kiknemo, daj kikni, to te ga level 0, da vidi, kako zgleda kik. Ga kikne, lejte desni klik. Ne, invalid vati klik. Je pred zadnja runda, oni imajo še eno za zmagat. Lejte. In jo bojo. Tle gor. Sve še imajo. Tle gor so runde in imajo še 2 za zmagat in so... ...končali. Jaz pa nim kempat.
Pa ja ne boš ti kempova. Ja. Ja ni, če sem snajper, je. Think pozitiv. Si daj, mogu iti vsaj s skriptom. Mom. Sem. Pa povej, ko tu blizu. Evo ga, no, ne. Čakaj, nisem. Še jeden. Eh, ne ga bojo. Še jeden. Ja, če sta dva na ena, no, ne, moraš to zmagati. Ja, ti pa kempeš, ne? Ja, če sem snajper. Jaz bom pa medik, pa bom kempo. Ja, kemple s medikom. Ovo je tako bogi, pa level, pa gle. Uuuu, kameru. Ja, daj nastavi. Mom. Mom. Malo teško je to. Nije, daj še enkrat, daj še enkrat. Tak ja, mom jo. Pazi, prije. Esi ti. Jaaa. Evo ga, smo nekako naredili, to je bila prva epizoda. Jutri bomo igrali drugo mapo. In ja, to je to. Končali lahko že smo... poveš Kiro? Kali. Lahko povem, da bo bila Kali. Jo. In ne bom imel več premijuma, to vam že zdaj povem, ki je samo še 10 minut. In ja, končali smo torej danes z eno zmago in eno zgubo. In nasvidenje, pozdravite. Adio. Adio.